Dobrodošli na mojem YouTube kanalu. Jaz sem se končno odločila, da začnem snemati vloge, oziroma ne vem še točno, o čem bom snemala. V to me je napeljala Katarina, ko sem bila v Srbiji, me je ful prepričevala, pa dej začni, dej začni. Ful je fajn, ampak nisem imela ideje v bistvu, o čem bi sploh snemala. Tako da je rekla, da tudi ona je začela čisto spontano in zdaj je, kjer je. Največ bom govorila o lifestylu, prehrana, pač o vsem, no, kar mi bo padlo na pamet. Ful bom vesela tudi vaših predlogov, ker mi bo verjetno tudi lažje. Zdaj na začetku sem že čisto zmedena, tole snemam zdaj že tretjič. Zdaj pa zaenkrat bom najprej odgovorila na vaše vprašanje in odgovore, potem pa dodam še nekaj iz mojega vsakodnevnega življenja. Samo da najdem. Kje imamo tole? Če kdo ve za kak dober program ali pa karkoli glede YouTube-a, mi prosim komentirajte. Ok, zdaj pa sledijo vprašanje in odgovori. Nina sprašuje, kako preživiš dan in od kje ti toliko motivacije za fitness? Kako preživim dan? V bistvu zjutraj se vstanem, se seveda umijem, po navadi grem kar direkt potem na trening. Zjutraj mi ne paše glih zajtrka jesti, tako da ga pojem potem po treningu, ampak ker je trenutno stanje, kakršno je, pač smo v karanteni, treniram zvečer. Trudim se, no, da tako vsak dan naredim trening, kakor gre. Od kje mi pa motivacija? To je v bistvu bolj navada. Tako da sem se že nekako navadila, da vsak dan nekaj migam in to. In mi v bistvu manjka, če ne naredim treninga. Si želiš imeti otroke in koliko? Ja, želim si nekega dne. Jaz pravim, da vse to pride spontano. Ko začutiš to željo po otroku, se mi zdi, da takrat je to tisti pravi trenutek. V bistvu, ko oba s partnerjem čutita, tako da. Koliko si jih želim? Imela bi najmanj dva, samo enega sigurno ne bi imela, pa čeprav vem, da je težko. Vsaka reče, ja, že z enim je ful naporno, ampak mislim, da če imaš željo, da gre tudi z dvema, no, pa itak, pač se jih je ful, ko imajo dva ali več. Ali imaš kakšno lepotno operacijo? Ja, bila sem na lepotni operaciji nosu in prsa. Ali paziš na hrano, kaj ješ in ali se držiš kakšne diete, ker imaš top postavo? Najprej hvala. Trenutno ni glih top, se kar poznamo, da so fitnessi zaprti in to, pa še na hrano ne pazim. Diete sploh nisem imela nikoli, recimo, oziroma bolj pazila sem, ja, kaj vem, da bi imela prav striktno dieto, to pa nikoli. Je pa že tako nasploh, da imam jaz ful rada zdrave stvari, kar se tiče zelenjave in tega. Sladkari sploh ne jem, pa imam že rajši tiste slane zadeve, ampak ja, zdajle, pač ko je ta karantena, jem vse. Katero srednjo šolo imaš končano, ki si spoznala fanta in koliko otrok imata? Nimava nič otrok še zaenkrat. Imam končano srednjo zdravstveno šolo, spoznala pa sva se v Celju. Kako si začela s fitnessom? To je bila v bistvu bolj taka odločitev, mislim, da je bil drugi letnik zdravstvene, oziroma drugi letnik srednje šole. To sem šla s kolegico takrat, a je bil drugi letnik ali je bilo že prej? To je bil bolj tako trend, no. Ne vem, odločila sva se kao, da greva, in sem potem ugotovila, da mi to ta stil življenja v bistvu paše, tako da sem tudi v tem ostala. Ali sta šalom razmišljala za kakšnega hišnega ljubljenčka? Imava dva, čivavo in ameriško kito, doma pri mamici ima pa dve muci pa psa. Si dobila iPhone? Ja, sem, končno, evo ga. Slikanje za Playboy, da ali ne, razlog? Ne, definitivno ne, pač razlog, ne vem, nimam nekega razloga, ampak pač ne vem, ne vidim se v tem. Niti nikoli nisem pomislila na kaj takega. Enostavno pač to ni za mene, nisem tak tip ženske.
Imaš rada svega najboljšega nečaka? Ja, itak da imam. Bi bila raje veš čas doma ali nikoli imela stalnega doma? Raje bi bila veš čas doma pač z osebami, ki jih imam najraje. Kako fest imaš rada, Mašo? Ful, pogrešam te priti čim prej. Jutar je petek, v soboto, v nedeljo moraš nujno prijeti k ven na kavo. A si rojena v Makedoniji? Ja, rojena sem v Skopju. Kaj ste sam tam po horoskopu? Teh vprašanj je bilo ful. Presenetljivo, no. Jaz sem oven, šaban je pa lev. Operacija nosa. Dajte mi bolj konkretno vprašanje postaviti, pa mogoče celo vlog posnamem o tem, če bo ful zanimanja. Kakšno šolo si obiskovala? Tam sem, da sem že povedala prej, srednjo zdravstveno šolo. Potem sem šla še naprej na faks, ampak sem se izpisala, ker sem začela s svojim biznisom. Na katere lepotne operacije si šla in ali obžaluješ? To sem že prej povedala, šla sem na operacije, da se razumemo nosu in prsi. Če obžalujem? Ne, ne obžalujem. Vem, kje je meja, no, in se mi zdi, da tudi nisem pretiravala s tem. Šla sem res popraviti minimalno. Na nosu sem imela tako manjšo grbico, pa manj mi ga je zožil. To v bistvu sploh nisem vedela, sem videla potem šele, ko sem se zbudila, ker dogovor je bil tak, da se v bistvu samo odstrani grbica. Zato mi zdi tudi malo poteženo dihanje, ker zožane dihalne poti. Prsi pa ne, oziroma ja, prsi, če obžalujem. V bistvu mogoče obžalujem samo to, da nimam malenkost večjih. Ampak dobro, to se da popraviti. Ne bom pa zdaj nekaj pretiravala, bom delala premišljeno, karkoli pač bom delala, če bom delala. Tako da, ja, zaenkrat je to to. Naslednjič pa bo odgovarjam na ostali del. Hvala! Glihko sem hotela začeti odgovarjati. Ja. Halo! Zdravo! A ste že tu? Aha, ok, evo pride telefon dal. Hvala, adio. Ajde, šalim pet dal, dalje. Ajmo, bolj ne. Stric te čaka. Pridem za tako, ok? S šalim bova imela novo garderobno maro in je zdaj prišel stric, ki nam je ob delu, nam dava akontacijo, pa da se zmenimo, kako in kaj. Aha, evo. A bo okej iz tega? Se po mojem narabiš več, a? Vizor. Šaban! Ne, no. Šabanom probavala nov fotoaparat. Evo, tega sem imela poprej. V bistvu to je itak Šabanov. Pa mi ga je sam začasno posadu, ne, šava, povej. Tako da, zdaj pa probavava tega Canona. In za enkrat se nam zdi ful dober. Bomo videli. To ne vemo, kaj... Slika dela ful dobre, kaj? To ne vemo, kaj piše. Kje? Neki, budi. Ja, neki nam vam če prodvajati video posneti. Šla sem po stojalo za fotoaparat. Vračam pa se za Vitkom za računalnik in za moj fotoaparat. Oziroma za kamero. Oh my god, kje naj dobim stojalo? Tole me že ubija. Nikjer jih ni, prav nikjer. Evo, našla sem Huawei-ev tripod, bo je, da so ful dobri. Bomo videli. Pa še selfie stik palica. Jej. Hvala, ker ste bili z mano in se vidimo v naslednjem vlogu.